Pozdravljena za na mojem kanalu. Ja, znam laufat, znam ok špilat fuzbal, znam igrat košarko, znam plavat, ne znam pa vejkat in to se bom danes naučil. Evo Valda, če hočeš vejkat, rabiš pravo opremo. In jaz se tu že pripravljam in oblačim. Moraš pa imeti valjda zaščito, čelado, če padeš na kaj skakalnici, rabiš rešilni opil, da se ne vtopiš, ker plavat tak ali tak ne znaš. Pa seveda rabiš vejk. Vejkaš pa lahko tudi z smučkami, to sem tudi opazil, ampak jaz tega sigurno ne znam, niti ne mrejši probavo. Za danes bo čist dovolj vejk. Zdaj pa da malo na hitec povem, kak bote lahko čim boljše vejkali. Ko začneš vejk, meni je najlažje začeti iz te klopce, iz tega sedeža, ker stoje enostavno ne znam. Iz klopce mi je dosti lažje. In čim bolj nazaj moš biti nagen, ker mene je parkrat tako hudo zmetalo, da mi je čelado premaknilo, jopič mi je sleklo, gate mi je dol dalo, vtrgalo me je. Ampak sem se naučil lepo sedi štartati. Potem pa moš imeti vseeno malo bolj močne noge, mene so noge tak pekle prvič dvakrat, zdaj tretjič moram priznati, da je ok, zdaj me ne tak pečejo, ampak bojte pripravljeni, da noge vas bo pekle par roke, na začetku. Danes vejkam tretjič v svojem življenju in mislim, da mi gre kar dobro za tretjič. Valjda ne skačem še, ne delam še nekih trikov, ampak vseeno se znam držati gor na vejku, ne padem, lahko se malo sklanjam, lahko se malo že špilam, da mi je malo bolj zabavno, ampak naslednjič mislim, da je čas, da je na skakalnice. Ta, če hočete vidjeti, da skočim na skakalnici, spravimo ta video do 1000 lajkov, pa bom šel na skakalnico, obljubim. Ampak nič se ne boj, idi probat, sigurno boš prvo eno urco samo padal, pa ti nič ne bo šlo, ampak ne obupaj, ker je res super šport, res je zabavno, da reš malo s kolegi, vsake toliko cajta za en vikend, malo vejkat in je fora, sigurno je fora, tako da idi probat, še enkrat, nazaj se drži, močne noge, samo sproščen bodi, če boš padal, boš v vodo padal, pa ti nič ne bo. Pol pa postopamo in na skakalnice, ja še ne upam iti na skakalnice, ampak malo še. Še enkrat, 1000 lajkov, pa redno skakalnice. We'll be right back.
Eto, konc vejkanja. Jaz mislim, da mi je šlo kar dobro. Tretjič sem zdaj vejkal. Zadovoljen sem s progo, na skakalnice še nisem šel, ker moram imeti tudi drugačen bord, ki se pač drugače zapne, pa to, ki je malo bolj varen. To mogoče naslednjič, bo nekaj v mojem storiju vidite, nujno me followajte na mojem Instagram profilu, imajo tudi link spodaj v opisu. Pa tako vedno idite sprobat neko tako zadevico, vam ne bo žal, pa ne pozabite, subscribe se tukaj, idite na moj Instagram in Tito profil, pa se vidimo naslednjič. Adio!